Trump is. Prej na kratko. Sanj.
eno izjavo. Ja. Zdravo. Veseli, rad dajem izjavo. Se postavljamo. Imamo še tam. Ne, pej sem na to. Spet, kaj govorim. Pozdravljeni. Kam se postavim? Ja, tako. A tam, na ote, nožico boš zanesel na svojo straž. Kontra, kamera. Zdravos. Dan, gospod Erjavec, kakšno bo danes vaše sporočilo strankarskim članom o 25. obletnici ustanovitve? Da ima danes stranka svoj praznik, 25 let svojega obstoja in da se je pokazalo, da tisti, ki so ustanovili stranko, da je takšna stranka bila potrebna, ko smo prešli iz enega družbenega sistema v drug družbeni sistem, v liberalizem, v kapitalizem, in da je potrebno vse storiti, da zaščitimo delo, minulo delo, pokojnine in da ohranimo socialno državo, javno zdravstvo, javno šolstvo. In v svojem govoru bom pa zlasti to povedal, da naši začetki segajo v letu 90, ko smo jim sodelovali pod okriljem Združene liste socialdemokratov, in da leta 94 na prvem kongresu stranke Desus je bila sprejeta odločitev, da bomo nastopali kot samostojna politična stranka. In danes, če pogledamo rezultate, je Desus celo prehitil nekdanjo stranko, ki je imela pod okriljem Desus, to se pravi socialdemokrate. Mi imamo danes 11 poslancev, smo druga najmočnejša koalicijska stranka in dejansko ljudje nas prepoznavajo kot tisti, kot tiste, ki branimo zlasti pokojnine. Bili ste skoraj v vseh vladah, se vedno zavzemali za položaj upokojencev, pa vendarle upokojenci danes niso v najboljšem položaju, večkrat tudi sami rečete. Ste naredili dovolj ali bi bilo potrebno še kaj več? Poglejte, tudi država ni v najboljšem stanju. Če bi bila država uspešna, če bi imeli uspešno gospodarstvo, sem prepričan, da bi imeli boljše plače, ne samo v gospodarstvu, tudi v javnem sektorju in tudi boljše pokojnine. In prepričan sem, če ne bi bilo prizadevanj stranke Desus, da bi bile pokojnine danes bistveno nižje. In letos, to, kar se nam dogaja, da smo prvič po 6 letih zopet usklajevali pokojnine, mislim, da je tisti korak v pravo smer. In kot rečeno, mi pričakujemo, da bomo letos še enkrat usklajevali pokojnine in tudi takoj januarja 2017. Seveda pa, če je država v slabi kondiciji, pa ni za pričakovati, da bi povečevali pokojnine čez možnosti, ki jih ta država ima. Že tako in tako vsi pravijo, da imajo upokojenci posebno varstvo, zato ker imajo Desus v vladi, v državnem zboru in da oviramo razne reforme, da oviramo razvoj, vendar ne smemo pozabiti, ta generacija je ustvarjala slovensko gospodarstvo, slovensko državo in si zaslužijo v starosti človeka dostojno življenje. Teh svojih vsak način. In tudi, kar se tiče pokojninske reforme za leto 2017, ni govora, da bi imeli 2017 novo pokojninsko reformo. To sem tudi zelo jasno povedal v tem tednu predsedniku vlade in mislim, da je razumel moje sporočilo. Vi praznujete 25 let SMC, 2 leti socialna demokracija, 120 let. Kaže to tudi neka razmerja znotraj koalicije? Ne, to nima veze, ampak nenavadno je, da 2-letni otrok vodi državo. Še bolj nenavadno pa je, da neka stranka, kjer država obstaja 25 let, se hvali, da ima več kot 100-letno tradicijo. Jaz mislim, da kar se teh letnic tiče, edino stranka Desus objektivna. Mi smo nastali z nastankom države,
Takrat smo si nadeli ime Desus in še danes smo Desus. Mi nismo nobeni kameleoni, mi stojimo za svojim programom. In to seveda povzroča veliko nejevolje v političnem prostoru. Stalno imamo pritiske, stalno nam očitajo, da nekaj izsiljujemo, ampak mi želimo samo tisto, kar so si starejši svojim minulim delom zaslužili. Pri tem pa ne pozabimo na mlade. Mladi danes pravijo, da nima smisla uplačevati v pokojninsko blagajno, ker tako in tako ne bo pokojnin. In taka miselnost je slaba popotnica za našo mladino, zlasti pa za slovensko državo. Torej napovedujete, da boste vi prevzeli vajeti v naslednji vladi? Poglejte, če bi 600 tisoč upokojencev vedeli, kdo zastopa njihove interese, bi Desus gotovo bila zmagovalka volitev. Jaz sem prepričan, da se bo nekoč to zgodilo. Tudi če bi leta 94 nekdo rekel, da bomo v letu 2016 močnejši kot socialdemokrati, mislim, da bi bil tarča posmeha. Ko smo že v Pretumu, nekaj plevela je bilo tudi med rožicami, odhodi menjave ministra. To je pa politično življenje, politična dinamika. Tudi jaz sem odhajal in prihajal, ampak vedno, ko sem prišel nazaj, sem prišel močnejši. Gospod Karl Erjavec bo dosmrtni predsednik Desusa. No, jaz upam, da ne bo doletela kakšna bolezen, kakšna kap in da bi moral na hitro odideti. Jaz računam, da bom zaključil svoj mandat. Mi bomo imeli konec leta ali pa začetek naslednjega leta zopet volilni kongres in tam bodo člani in članice povedale, koga si želijo, da vodi še naprej stranko Desus. Gospod Kovačič, če bi takoj zasedli svoja mesta. Hvala lepa. Ja bom, če... Kaj ne dela, on je tona, kaj? Potimo. Ne se bo odprl, veš, on ne bo.
si ga imaš kot tle, veš, lepo v mikrofon. Al? Ti pa daj, nesi gor, nesi tam v klopi. Vse v redu, v bistvu, lej, to mi jasno vem, zakaj. Seveda prinesla v našo politiko, verjamem, veliko modrosti,
In seveda tudi ena tistih, ki ni ugasnila, tako kot mnoge, ki so se seveda sestavile bolj ali manj za voljo novih volitev in seveda nove oblasti. Desus je tudi drugačen. In kar nekaj bo seveda govornikov, verjamem, ki vam bodo seveda s prijaznimi besedami povedali kaj lepega, tako da nam bo še lepše tukaj sredi teh prelepih rož, enega najlepših krajev naše lepe dežele Slovenije. Rože so bile seveda že od nekdaj navdih umetnikom, pesnikom, pa ne nazadnje nas spremljajo vse od rojstva pa do smrti. Takole prva slavnostna govornica bo predsednica občinskega odbora Desos iz Kamnika, gospa Julijana Bizjak Mlakarjeva. Hvala lepa. Spoštovane članice in člani stranke Desus, prijateljice in prijatelji, gospe in gospodje. Vesela sem, da vas lahko danes pozdravim v čudovitem okolju Arboretuma Volčji potok v občini Kamnik. Prisotni člani stranke Desus imate velike zasluge za to, da je stranka Desus, ki danes praznuje 25 let, nastala in tudi obstala v turbulentnem slovenskem prostoru, v katerem je v tem obdobju nastalo in izginilo veliko političnih strank. Kaj je tako posebnega na stranki Desus, da se je uspelo obdržati in na zadnjih volitvah dobiti doslej največje število sedežev v parlamentu? Verjetno srčni ljudje, ki so stranko vodili in program stranke, ki smo ga na zadnjih volitvah strnili v geslo Vrnimo ljudem dostojanstvo. Prav to pa je tisto, kar ljudje vse bolj pogrešajo. Slavnostna akademija je priložnost, da se zazremo v preteklost, ugotovimo, kakšna so bila naša pretekla pričakovanja, kakšne so bile vizije stranke in kaj od tega nam je uspelo uresničiti. Smo zadovoljni z dosežki, smo uresničili pričakovanja naših volivcev. Kakšni so naši prihodnji načrti? Verjamem, da bomo mnoge odgovore na ta vprašanja slišali od današnjih govorcev. Politika je preresna zadeva, da bi jo prepustili komurkoli. Od tistih, ki vladajo, je namreč odvisno, kakšno bo življenje ljudi v Sloveniji danes in v prihodnje. Bo to država z velikimi socialnimi razlikami ali pa bomo uspeli uresničiti svojo socialno in demokratsko vizijo? Bo to država, kjer bodo slovenska zemlja, slovenska voda, naša naravna bogatstva in infrastruktura, ki so jo gradili naši predniki, vlasti tujcev in drugih držav, ali pa bomo uspeli te trende ustaviti in jih obrniti v korist prebivalcev Slovenije? Bomo v Sloveniji še govorili slovensko, ali pa bo slovenščina kot pred več kot 100 leti spet le jezik preprostih ljudi, kot to omogoča ta teden na vladi sprejeti zakon o visokem šolstvu? Bodo dobrobiti bruto družbenega proizvoda deležni tudi manj premožni prebivalci ali pa se bo prihodek še naprej stekal predvsem k peščici ljudi? Se bodo še naprej večale razlike v premoženju in gmotnem položaju prebivalcev Slovenije ali pa se bo z vzvodi socialne države začel prihodek drugače prerasporejati? Pred nami so torej veliki izzivi, izjemno težke naloge za uresničitev vizije stranke Desus. Verjamem, da bomo danes slišali veliko modrih, dobrih in pozitivnih misli, ki nam bodo vlile novo energijo za dosego ciljev, ki smo si jih v preteklosti skupaj zadali. Spoštovani, dovolite, da iskreno čestitam vsem članicam in članom stranke Desus ob častitljivem jubileju stranke in še posebej današnjim prejemnikom najvišjih priznanj stranke. Upam tudi, da se boste še kdaj vrnili v našo prelepo občino Kamnik. Hvala lepa. Mlakarjeva, predsednica občinskega odbora Desus iz Kamnika. Seveda smo tukaj v občini Kamnik, kako bi bilo, da nas
se bi pozdravil tudi župan Mlad Poletnik in srcu, lepo prosim gospod Marjan Šarec. Spoštovani gospod predsednik stranke in minister za zunanje zadeve Karel Erjavec, spoštovane poslanke in poslanci, spoštovani ministri in ne nazadnje spoštovane članice in člani stranke Desus. Prisrčno pozdravljeni in dobrodošli v občini Kamnik, tukaj v prelepem arboretumu. Veseli nas, da ste izbrali ravno ta kraj za kraj svoje slovesnosti ob 25-letnici stranke. Po 25 letih lahko že govorite tudi o tradiciji. In danes so med vami tisti, ki takrat še razmišljali niso, da bodo kdaj morda zrelejši in modrejši. Občina Kamnik sodi med večje občine v Sloveniji, tako po prebivalstvu, kot tudi po površini, se pa ubada s podobnimi problemi kot vse občine v Sloveniji. Na kratko povedano, denarja je premalo za vse, kar bi radi postorili, ob tem, da je treba gledati tudi na socialo, ne samo na gradnjo in tudi kakšne druge infrastrukturne projekte. Skušamo biti uspešni na obeh področjih in ne zanemarjamo področja sociale in področja tudi, če bi lahko rekel, nekega socialdemokratskega pogleda. In veseli me, da ste se zbrali danes tukaj dobro misleči ljudje, ljudje dobre volje, ki vam tudi ni vseeno za prihodnost. Iskreno vam čestitam ob vaši obletnici in vam želim še naprej dobrega dela, želim vam razvoja in želim vam veliko dobre volje pri vašem delu, optimizma in tudi uspehov. Hvala lepa. Tako je Marjan Šarec, župan mestne občine Kamnik. Sedaj pa seveda je prav, da damo besedo tudi gostitelju tega prelepega druženja danes in sicer je z nami direktor arboretuma gospod Aleš Ocepek. Hvala lepa. Spoštovani gospod Karel Erjavec, predsednik stranke in minister, spoštovani vsi ministri, ki ste danes tukaj zbrani pri nas, spoštovani poslanke in poslanci, veseli me, da ste si izbrali za svojo obletnico ravno Arboretum Volčji Potok. Ne bom dolg, ampak vseeno moram povedati. Arboretum je en najlepših parkov v Evropi, obsega 86 hektarov. Tukaj imamo več kot 4000 različnih drevnin in imamo milijone cvetlic in vsako leto za vas državljane 2 milijona tulipanov. Čestitam vam ob vašem prazniku. In samo še želim, da si arboretum po vašem prazniku tudi ogledate. Uredili smo ga za vas z našimi vrtnarji, z našimi zaposlenimi. Potrudili smo se za vas in tudi za vse Slovence pri nas. Hvala lepa. Hvala lepa, direktor arboretuma, gospod Aleš Ocepek. Tako, seveda ne bomo samo govorili, tudi prepevali bomo, pa seveda tudi igrali se bo. Z nami je ženski pevski zbor Lastovke iz Grosuplja. Te dame bodo seveda sedaj prišle tukaj na odr, vi jim pa boste zaploskali, tako da bodo izgubile tukaj za čestno temo. Lepa narodna ena ptička priletela. Tukaj kar nekaj šarmantnih ptič, ki bodo seveda naprej pevali.
sonce praje osrmi, kot ljubi zemprava ugasne, kadar enkrat zagori, kot ljubi zemprava ugasne, kadar enkrat zagori. Osebno drug do drugega. Sedaj bodo pa spregovorili še nekateri, ki seveda so tesno povezani s stranko Desus. Predvsem gre tukaj za gospoda, ki je bil zraven pri ustanovitvi te stranke pred dolgimi 25 leti. Gospod Walter Drozg. Spoštovane kolegice, spoštovani kolegi, dame in gospodje. Zaprošen sem bil, da za današnji svečani zbor pripravim kratek pregled nastanka naše stranke pred 25 leti v Mariboru. Že davnega 14. oktobra 1989 so se na Društvu upokojencev Maribor Center na pobudo predsednika Ravka Žagerja sestali še trije iz Društva upokojencev Tabor in iz ZDUS-a. To so bili Franjo Zorko, Ivo Sisinger in Lojze Volmajer. Ti so na to pritegnili k sodelovanju še 12 upokojenskih društev iz Maribora in okolice. Pripravili so programske usmeritve, osnutek statuta in določili ustanovni zbor stranke za 8. februar 1990 na sedežu Društva upokojencev Maribor Center, Slomškov trg 5. Zakaj sploh so želeli ustanoviti stranko upokojencev? Zato, ker ni bilo nobene stranke, ki bi imela skrb za pravice upokojencev na pokojninsko-invalidskem in zdravstveno-socialnem področju. Imeli so povabila več strank, da bi se jim priključili, vendar niso zadovoljevali njihovih pričakovanj. Na ustanovnem zboru je bila ustanovljena stranka z imenom Zveza društev upokojencev Maribor. Že na volitvah 1990 je imela stranka 7 kandidatov za družbeno-politični zbor skupščine SRS in 17 kandidatov za družbeno-politični zbor skupščine občine Maribor. Žal za DPZ Republike niso dosegli volilnega praga. V DPZ v Mariboru pa je bil izvoljen takrat Emil Tomažič. Prvi predsednik stranke je postal Ivo Sisinger, podpredsednik pa Ravko Žager. Po konstituiranju stranke so doživeli močne pritiske za združitev z sivimi panterji, pa tudi k Uniji gibanja upokojencev Slovenije. Bil je tudi poskus ukinitve stranke in vključitev članov v Združeno listo socialnih demokratov. Akterja sta bila oba ustanovitelja naše stranke Lipič in Zorko. Vendar vodstvo stranke večinsko te opcije ni sprejelo in se pravilno odločilo za samostojno pot. Naj navedem tudi nekaj programskih ciljev, ki so si jih tedaj zastavili. Prvič, zaščititi
in uveljaviti življenjske interese in pridobljene pravice upokojencev. Drugič, stranka je ideološko neopredeljena. Tretjič, skupaj z drugimi strankami se bo v skupščini zavzemala za ohranjanje in izboljšanje gmotnega in socialnega položaja vseh upokojencev in se borila za človeka vredno življenje v naši družbi. Četrtič, vodstvo stranke se bo borilo za boljšo pokojninsko zakonodajo, tako da se bodo pokojnine tekoče usklajevale z rastjo plač. Petič, z navzočnostjo v vseh organih bodo zagotavljali pravičnejše dograjevanje pokojninskega sistema v Zavodu za pokojninsko in invalidsko zavarovanje in v odborih skupščine. In šestič, ker delež upokojencev v organih, ki odločajo o pokojninah, o zdravstvenem zavarovanju in podobno, ni zadovoljiv, si bomo morali izboriti ustrezen položaj v tistih sredinah, kjer jih je bilo tedaj premalo. Dne 19.6.1990 se je stranka preimenovala iz Zveze društev upokojencev Maribor v demokratično stranko Zveza upokojencev Maribor. Dne 30.5.1991 pa se je preimenovala v demokratično stranko upokojencev Slovenije, kratko DESUS, in tako se imenuje še danes. Naši dosedanji predsedniki so bili Ivo Sisinger od 1990 do 1991, odstopil je zaradi slabega zdravja, drugi je bil Drago Lipič od 1991 do 1993, tretji Jože Globačnik od 1993 do 1999, za njim Janko Kušar od 1999 do 2002, potem Anton Rose 2002 do 2006 in Karl Erjavec od 2006 naprej. Naj omenim, da je bil prvi kongres stranke 29.9.1994 v Mariboru. Tedaj je bil za predsednika izvoljen Jože Globačnik, za podpredsednika Ivo Sisinger in Janez Železnik, za glavnega tajnika pa Janko Kušar. Na državnozborskih volitvah 1994 je bil izvoljen za prvega poslanca iz vrst DESUS Ivo Sisinger. Čeprav sam je bil zelo prepoznaven, pronicljiv in uspešen poslanec. Danes imamo 10 poslancev plus enega pridobljenega, tak nisem našel boljšega izraza, kar pomeni seveda velikanski napredek proti tistim časom. Verjetno se boste strinjali z menoj, če rečem, da premalo izkoriščamo to veliko moč. Kako pomembna je bila ustanovitev upokojenske stranke v Sloveniji, kaže tudi posnemanje na Hrvaškem, kjer so po naših zgledih prav tako ustanovili svojo stranko. Danes, ko praznujemo 25. obletnico ustanovitve stranke pod tem imenom, pa se z malo nostalgije spominjam tistih časov, ko so se naši predstavniki v glavnem borili za pravične pokojnine in dobro zdravstveno varstvo. Danes, ko smo velika parlamentarna stranka, imamo seveda na skrbi vse probleme te države in tudi njeno zunanjo politiko, premalo pa skrbimo za probleme, ki so bili vzrok, da so naši predhodniki v Mariboru stranko ustanovili. Zakaj premalo? Zato, ker že 6 let ni bilo usklajevanja pokojnin, statistično so v tem času padale naše pokojnine za 10% in da postajamo upokojenci žal najrevnejši sloj te družbe. Danes obljubimo, da bomo to stanje izboljšali. Želim vam lep in prijeten dan. Thank you.
Sedaj pa bo v imenu sedanjih in seveda tudi bivših poslancev spregovoril gospod Bastian Klavora. Spoštovani, prijetno mi je in zahvaljujem se vam, osebno vodstvo stranke, da me je povabilo za ta kratek nagovor, sproščen nagovor. Sproščen nagovor nekoga, ki je del svojega življenja posvetil tej stranki in delu v tej stranki. Zgodilo se je 2004. leta jeseni pred volitvami, ko sem zaključil svoje poklicno delo, trdo delo, 40-letno. In zgodilo se je, da so me povabili moji domači iz Gornjega Posočja, naj kandidiram za poslanca. Nekoliko sem omahoval, saj nisem vedel, ali bom pravi ali ne. Toda zgodilo se je, da sem bil izvoljen. Izvoljen sem bil dvakrat in tako sem 7 let preživel v državnem zboru kot poslanec stranke Desus in 7 let tudi kot podpredsednik državnega zbora. Prijetno mi je bilo. Vedel sem, da lahko nekaj postorim s svojimi izkušnjami. Čeprav sem bil, ko sem začel svoje poslansko delo, najstarejši poslanec v državnem zboru. To me je skoraj nek malo prizadelo, ko sem se malo okrog sebe obrnil, ampak obenem sem pa tudi se čutil, da imam za seboj nekaj storjenega, nekaj dela in nekaj življenjskih izkušenj. S svojimi kolegi, sprva 4, oziroma nas je bilo samo 4 v prvem obdobju 2004-2008, smo poskušali mimo čeri, ki so bile nastavljene tu in tam, tudi naši stranki, izvleči se iz takih položajev in uspešno delati v državnem zboru. Kljub temu, da je prišlo tudi do nekaterih nesoglasij med nami, smo to delo nadaljevali in polno zaživeli v obdobju 2008 do 2011. Bilo je to lepo delo, z veseljem se ga spominjam. Nismo postorili vse tega, kar smo delali v državnem zboru v sodelovanju z izvršnim odborom in svetom stranke, z vodilnimi, z ministri, ki so bili iz naše stranke, ampak tudi delo, ki je bilo namenjeno tudi okolju, iz katerega smo prišli. Sam sem ponosen, da sem lahko v Zgornjem Posočju z svojimi prijatelji iz stranke Detus in z ostalimi marsikaj tudi v tem obdobju postoril. Kakšna bo perspektiva naše stranke? Sem optimist. Med nami niso samo upokojenci in samo tisti, ki so že odslužili svoje, ko nas gledajo nekoliko po strani in imajo svoja leta. Med nami so tudi mladi. In to me tudi opogumlja, da bo naša stranka, kljub temu, da jo nekateri ocenjujejo kot anomalijo, kot nekaj nemogočega v političnem življenju, obstala in zaživela še polnejše življenje kot do sedaj. Hvala lepa za vse tiste, s katerimi sem se lahko v tej stranki družil in s kateri so me danes tudi povabili. Hvala. Pa še nekoga imamo tukaj med nami. In sicer vesel sem seveda, ker je to Mariborčan, ki je prerajzal ves svet in je se reči evropski poslanec. Lepo prosim, gospod Ivo Vajgl. Spoštovani, a dela to? Dela je zdaj. Spoštovani gospod Šraufenziger. Hvala za dobro voljo, ki ga vedno znova prinesete na
prireditve stranke Desus. Hvala profesorci Gotarjevi za čudovit razpon evropske himne. Imamo občutek, da je največja karakteristika tega zbora velika modrost, ki jo čutimo pod tem šotorom. Veliko izkušenj, veliko grenkih in veliko optimističnih pogledov na svet. In kot velja pregovor, da je strah slab svetovalec v javnem življenju, v politiki, v naših občutkih, tako velja tudi to, da pameti izkušenj ne gre zametovati. Ko sem poslušal besede tistih, ki so veliko dlje kot jaz v tej stranki, sem se podkrepil v prepričanju, da ta stranka, takšna stranka, mora imeti perspektivo v političnem življenju Slovenije. Nažalost, parlamentarna demokracija v naši državi še zdaleč ni dala tistega, kar smo si obetali od parlamentarne demokracije, od Slovenije, ki bo integrirana v razvit, v odgovoren svet. Včasih, ko pridem iz Bruslja, sem in ko me razpoznajo kot slovenskega politika in ko poslušam komentar, ki mi ga namenijo, se mi zdi, da me mora biti sram, da sem politik. Ker je zelo veliko ljudi v slovenski politiki, ki razumejo smisel javnega delovanja v samopromociji, v cenenem nastopaštvu, v zmerjaštvu, v zaostrovanju. In vendar, če bi takšni te kvalitete prevladovale v svetu, v razvitem svetu, v tistem, katerega del želimo biti, potem bi se nam v celoti pisalo slabo. Prihajajoč iz tega drugega sveta, v katerem ga smo želeli priti in še vedno si želimo biti del tega sveta, vam lahko zagotovim, da je razmišljanje politike v drugih državah, jaz sem bil veleposlanik v 11 državah vseh demokratičnih, tradicionalnih demokracijah, da umeščajo politiko v tisti del javne dejavnosti, ki ima za svojo osnovo delati dobro, delati za skupni interes, delati odgovorno. Tudi v sedanjih kriznih časih v svetu povsod najdejo način, da iščejo enako misleče, da iščejo zaveznike, da so odprti do drugače mislečih, da vedo, kako pomembna vrednota je sočutje in spoštovanje. Jaz bi si želel, da bi bilo tega v Sloveniji več. In gotovo je stranka Desus ena izmed tistih stalnic v slovenski politiki, ki proizvaja, ki podpira, ki diha te vrednote. Zato bi rekel še na mnoga leta Desusu v Sloveniji. Desus je potreben. Potreben je zaradi tega, ker je odnos do starejših v državah tranzicije, in to velja skoraj da za vse, problematičen del družbenega življenja, skupnosti. Starejši so odrinjeni na periferijo. Starejši se ne znajo braniti, starejši niso agresivni, starejši niso nadležni. Starejši so se naučili nositi svoje breme, potem, ko so ga celo življenje delili z svojimi otroci, z svojimi sosedi, z svojo generacijo. Jaz mislim, da je to sporočilo, ki ga Desus mora vedno znova pošiljati tudi v slovenski prostor.
Niso tajkuni, niso nastopači, niso šminkerji tisto, kar lahko Sloveniji zagotovi napredek in to nek, kot se reče moderno, trajnostni napredek. V svojo korist bom povedal samo nekaj kratkih besed. Veseli me, da je med vami precej tisti, s katerimi smo se srečali v Bruslju, ob obiskih vaših skupin. Ena skupina hrabrih Dolencev je bila v Bruslju na tisti črni dan terorističnega napada in moram reči, da sem bil ponosen na njih s kakšno resnostjo in s kakšnim mirom so prenesli ta šok. Še se bomo videvali tam, ampak medtem vam zagotavljam, da bom kot edini avtentični predstavnik starejše generacije v Evropskem parlamentu, jaz to vedno poudarjam, jaz sem edini, ki ga je izvolila stranka starejših ljudi, upokojencev, tistih, ki jim je težko v življenju zaradi različnih hendikepov, kot so invalidi in drugi. Lahko vam zagotavljam, da je v Evropskem parlamentu tema starejših in odnosa do njih v zadnjem mandatu, ne bom rekel samo po moji zaslugi, ampak po zaslugi enega kroga, ki smo ga ustvarili, absolutno prisotna v vseh resnih razpravah. V vseh razpravah o bodočnosti Evrope, njenih vrednotah, o ekonomskih vprašanjih, o razvojnih vprašanjih. Ni je več resolucije, ki se dotika teh vprašanj, da ni posebej obravnavan status in odgovornost do starejše generacije. Jaz bom zdaj končal. Naj rečem, da je izjemno pomembno to, kar je rekel naš slovenski, jaz vedno, kadar ga vidim, rečem, on je naš slovenski Erich Maria Remarque, pisatelj iz Nove Gorice. Jaz sem vse njegove knjige prebral na dušek in upam, da jih bo še kaj. Ne? Namreč to, ko se je razveselil v pogledu na mlajše člane Desusa, dajmo, kultivirajmo to odprtost Desusa. Mi moramo vedeti, da potrebujemo novo energijo, včasih tudi nov obraz, včasih tudi novo fizično sposobnost boriti se v tej težki politiki. Imamo mladega predsednika stranke, ki vlaga veliko energije v svoje delo. Moram reči, da sem zelo ponosen na to, na njegov pogled na zunanje politiko. Midva se ne... Midva se ne usklajava dnevno. V Sloveniji je v drugih strankah pravilo, da velja komanda. Ne? Jaz se bojim strank, ki imajo komandanta. Ne? Bojim se strank, ki imajo avtokrata. Bojim se strank, ki gradijo na strahu, na discipliniranju navzven in navznoter in na nerealnih obljubah. Jaz sem zadnjič napisal v enem članku, kako gledam na 25 let, pa sem rekel, včasih se mi zdi, da je lažje pisati o tistem, kar česar nismo ustvarili, kot o tistem, kar smo ustvarili. Ne? Med drugim tudi nimamo otoka, ne? Ki je bil na prvem mestu nekega političnega programa. Ne? Se ne je bilo slabo, če bi ga imeli, ne? Ampak ga nimamo. Ne? Tako da od obljube imajo kratke noge. Ne? In ta stranka ne obljublja preveč. Mislim pa, da drugi nimajo, ko gre za starejše, kaj več obljubiti, kot je tisto, kar Desus dela. In Desus mora delati to tudi v prihodnje. Hvala lepa. Ja, kar veliko zanimivih zgodb smo slišali, ne? Pri vseh teh naših govornikih, ki veliko so govorili, ne, Ivo Vajgl, upam, da bo tudi napisal takšno knjigo, ne, zanimivo, lahko bi jo že zavle, ne, danes so bolj interesantne knjige, ki jih pišejo estradniki pri 35 letih, ne, ja, tako je to, ampak
Dragi prijatelji, seveda z najljubšo govorico sveta z glasbo vas bomo sedaj pobožali malce. Ne? In ja, zagotovo ga ni med vami, ki ne bi poznal televizijske nadaljevanke, pa seveda tudi filma Svet je v jeseni in dva imenitna, nepozabna Mileno Zupančič, seveda in Pojdeta Bibiča. In seveda tudi ne melodije iz tega filma. Urban Koder je bil komponist in seveda pionir slovenskih citrarjev, takrat Miha Dovžan je to posnel in zaigral na citre. No in to prelepo melodijo Cvet je v jeseni nam bo sedaj zaigrala prav tako mojsterica na citrah, šarmantna gospa Tanja Zupan Zajec. Mladih stranke Desus, naše mlade generacije. Seveda ne morem mimo generalnega sekretarja stranke Desus, mimo ministrov, poslancev, to so srce naše stranke. Danes je naš praznik. Danes častimo 25 let stranke Desus. Danes je čas za veselje in bi čestitil organizatorjem, zlasti državni sekretarki Miji Pukl in vsem, ki so sodelovali pri pripravi tega dogodka. Mislim, da že kulturni program je pokazal, da imamo vse pogoje, da ta veselje danes tudi uresničimo. Hvala vsem, ki ste karkoli prispevali pri organizaciji Slovesne akademije stranke Desus. Tudi jaz se bom vrnil na začetke stranke Desus. Vemo, da smo začeli pod okriljem Zveze društev upokojencev Maribor. To nam je lepo povedal magister Walter Drozg. In še enkrat bom omenil tiste ljudi, ki so dejansko že takrat vizionarsko videli, v katero smer bo šel družbeni razvoj, kaj pomeni trg, kaj pomeni kapital, kaj pomeni demokracija
In seveda, če nisi zraven, če nisi pri odločanju, če nisi pri centrih moči, potem seveda ne moš kaj bistveno odločati v svoji usodi. In zato je bilo pomembno, da smo 30. maja 1991 pravzaprav z imenom stranka Desus začeli delovati kot politična stranka na državni ravni. Mislim, da je bil tudi ključna skupščina v Celju, ki je bila 7. maja 1993, kjer so takratni delegati predvsem razpravljali o tem, ali bi šla stranka Desus v samostojno pot, ali smo zadosti pogumni, močni, da bi se sami spopadali na slovenskem političnem prizorišču. In še enkrat bom omenil, 29. septembra 1994 v Mariboru je bil prvi kongres stranke Desus, kjer ste sprejeli odločitev, da gremo na samostojno politično pot. In danes sem prepričan, da je to bila prava odločitev. Če smo v začetkih delovali še pod okriljem Združene liste socialdemokratov, kjer smo tudi imeli enega poslanca, to se pravi prvega predsednika Desusa Iva Sisingerja, lahko danes rečemo po 25 letih, da smo dosegli uspeh, ki si ga takratni udeleženci kongresa niti zamisliti ne bi mogli. Da bomo premagali v tem obdobju stranke, kot so socialdemokrati, po čigar okrilje smo začeli svojo politično pot, da bomo danes bistveno močnejši kot LDS, SLS, SNS, Slovenska nacionalna stranka, ki praktično ni več na političnem prizorišču, smo lahko ponosni na naše uspehe. In rezultat teh uspehov so tudi vsi člani in članice stranke Desus, ki danes niso več med nami in ki se jih spominjamo, kako smo v tistih težkih časih skušali utrditi stranko Desus, za katero je vedno veljalo, da je nepotrebna, da je to anomalija, da moti ta slovenski politični prostor. Še danes to občutimo. Ampak jaz vem, da naslednje volitve bomo še boljši, še močnejši. 600 tisoč upokojencev je. Dajte voliti stranko Desus. In zmagali bomo na volitvah in uresničili bomo naš program. In takrat bo tudi uresničena obljuba to, da je treba bistveno izboljšati položaj upokojencev. Ampak ne samo upokojencev, tudi mladim. Ker odkot bomo jemali za pokojnine, če mladi ne bodo imeli prihodnosti, perspektive. In zaradi tega je naša odgovornost, da za naše otroke, za naše sinove, za naše hčerke, za naše vnuke nekaj postorimo. In danes se bomo morali začeti bolj usmerjati v naše gospodarstvo. Vi veste, da kot minister za zunanje zadeve ves čas se trudim odpirati nove trge za slovensko gospodarstvo. Ne pozabimo, kdo je stvaril to slovensko gospodarstvo. Ne pozabimo vašega minulega dela, za katerem nekateri menijo, kaj pa hočejo ti upokojenci. Že spet so nekaj sitni, že spet so nezadovoljni, pa se imajo vsak mesec pokojnino. Ampak poglejte, vi ste tista generacija, ki je to državo ustvarjala. Vi ste tisti, ki ste ustvarjali te tovarne, vrtce, zdravstvene domove. In zato moramo ustrajati pri našem programu, da bo vrtec, šola, zdravstveni dom, da ostane to javno dobro za vse. Ne pa, da se gremo neke privatizacije. Nam kradejo tisto, kar smo ustvarili. Tudi slovensko gospodarstvo. Spomnite se, brezplačnih delovnih sobot, delovnih brigad. Kolikrat ste se odrekli plači, zato da smo odprli novo halo. Povejte
V 25 letih te naše nove države, daj smo podprli kakšno novo tovarno, ki bi zaposlila 2, 3, 4 tisoč ljudi. In to je vizija, to je naša prihodnost. Ustvarjati nova podjetja, ustvarjati nova delovna mesta, dati priložnost našim mladim, ki so sigurno sposobni, če so sposobni znotraj Evropske unije, v Združenih državah Amerike, zakaj ne bi bili sposobni doma? Dajmo jim to priložnost. In danes, če se sprašujemo, kaj pravzaprav smo, kaj je stranka Desus? Glejte, mi izhajamo iz polpretekle zgodovine, ki se jo danes želi zopet zlorabiti. Kdo so tvorci samostojne Slovenije? Ne pozabimo na generala Rudolfa Maistra, borca za severno mejo. Nikdar ne bi imeli Slovenije brez Štajerske. Ne pozabimo na narodno osvobodilno borbo. Brez nje, brez Primorske ne bi bilo Slovenije. In danes nekateri želijo potvarjati zgodovino. Ni bilo bolj pravičnega boja, kot je boj proti fašizmu, nacizmu, ki so želeli uničiti slovenski narod. In žal, namesto da bi praznovali ne samo 25 let stranke Desus, ampak tudi 25 let samostojne, suverene države Slovenije, se danes ukvarjamo, kaj se je dogajalo pred 25 leti. Želimo kriminalizirati osamosvojitev Slovenije. Ampak poslušajte, osamosvojitev se ni zgodila zaradi nekaterih posameznikov, ampak zaradi slovenskega naroda, zaradi vas, ki ste danes tukaj. Spomnite se, kaj je bilo na avstrijskih mejah. Imeli so pripravljena taborišča, pričakovali so, da bo JLA nas podila iz naših domov. Ampak ne, takrat smo bili enotni. Slovenski narod je bil enkrat enoten, izkoristil zgodovinsko priložnost za svojo državo. Danes pa kriminaliziramo to zgodovino. In to je nespodobno. In zato stranka Desus je stranka leve sredine. Zato, ker je stranka, ki je proti fašizmu, proti nacizmu in proti tistem, ki potvarjajo osamosvojitev Slovenije. Slovenski narod si zasluži to osamosvojitev. Ves čas poslušam očitke, stranka Desus je stranka, ki uvira razvoj, ki uvira reforme. Ves čas, mi smo cokla razvoja Slovenije. Ampak kdo to govori? Liberalci, kapitalisti, tisti, ki so naredili javni dolg. Mi nismo naredili zadolžitve več kot 30 milijard evrov. Ampak nekateri bankirji, ti še vedno udobno sedijo v svojih vilah. Kaj je z našim pravosodjem? Daj bojo ti ljudje odgovarjali. Ne pa, da odgovarjajo mali ljudje. Če vzame kruh, če naredi prometen prekršek. In poglejte, dolžnost stranke Desus je, da spremenimo te stvari. In spremenili bomo, če bojo upokojenci prepoznali našo stranko kot pravo stranko, ki lahko spremeni to državo. Vi ste jo ustvarjali in vi imate pravico in odgovornost za to državo. Mi nismo nobene ovire reform, ampak mi ne želimo reform zato, da bodo tisti, ki so že tako in tako prebogati, še bolj bogati. Mi, ki pa živimo od svojega dela in pa od svojega minulega dela, bomo pa še bolj na robu družbe. In proti temu se moramo boriti. In mi moramo tudi prenehati s filozofijo, ko mi rečejo, glejte, volil sem to pa to stranko za penzije, za socialno državo, to bo pa že poskrbil Desus. To je nesprejemljivo, to je neodgovorno. In zato je naša dolžnost, da našim prijateljem, upokojencem, ki pač ne razumejo,
včasih politike, ki je najbolj pomembna zadeva v državi. Danes je že nekdo rekel, politika odloča ne samo v našem življenju, ampak tudi o življenju bodočih generacij. In zaradi tega moramo prevzeti to odgovornost. Zlasti pa upokojenci, ne da govorijo, Desus ni nič naredil, za 10% so padle pokojnine, daj bojo zrasle za 10%, dajte mi 46 glasov v parlamentu in bomo dvignili pokojnine. Ampak bomo tudi dvignili zaposlovanje mladih, bomo tudi začeli z investicijami. Marija Tereza je vedela, da rabimo železniško progo Dunaj-Trst. In ta proga nam je dala razvoj. Ob tej progi se je razvijala Slovenija. Danes pa ne znamo zgraditi enega drugega tira Koper-Divača. Zakaj? Zato, ker je preveč interesov. Zato, ker vsak hoče nekaj pokasirati od teh projektov. In mi s to prakso moramo prenehati. Mi moramo, da politika ima odgovornost. Ne pa, da smo odgovorni na volitvah, odgovorni pred ljudem, odločajo pa povsem drugi v ozadju, ki jih niti ne poznamo, ampak živijo krasno življenje. In zaradi tega sem prepričan, da slovenski politični prostor še kako potrebuje stranko Desus. In mene ni strah za našo stranko. In zato, ker ste vi ustvarili to državno premoženje, ta podjetja, je prav sedaj, ko se to prodaja, da je en del teh kupnin gre v demografski sklad. In mi bomo ustrajali, da se ustanovi demografski sklad in da del kupnin tistega premoženja, ki ste ga vi ustvarili z garaškim delom, da bo namenjen tudi za izboljšanje položaja upokojencev. Pa tukaj bo zelo trd boj, ker nekateri menijo, da nimate te pravice. Ampak v stranki Desus bomo ustrajali, v poslanski skupini, v vodstvu stranke, na vladi. Tudi glede usklajevanja pokojnin. 20 milijonov, kolikor bi stalo 0,4% izredne uskladitve, je velik problem. Ko pa bilo treba dati 3 milijarde pa pol evrov v banke, to pa ni noben problem. To je pa naš nacionalni interes. To je pa interes naših bankirjev. In zato moramo mi ustrajati pri teh stvarih. Jaz sem prepričan, to povem tukaj odgovorno, do letnih dopustov mora uskladitev 0,4% biti realizirana. In to tudi bo. Pa ne samo to, naslednja uskladitev mora tudi biti januarja 2007 na podlagi koalicijske pogodbe, kjer smo povedali 2017, kjer smo povedali, da če bo gospodarska rast višja kot 2,5% in ta je višja, v letu 2015, tako da tudi januarja 2017 nas čaka še eno uskladitev pokojnin. Jaz vem, da bom zopet kritiziran. Nekateri bojo rekli, te par evrov. Ampak poglejte, mi če ne bomo dosledno usklajevali pokojnin, bodo še naprej padale. In naloga naše stranke je, da ves čas izvajamo pritisk, da se ta usklajevanja zgodijo. Ne glede na tisoč razlogov, kako je to nemogoče. Ob koncu, da ne bom predolg, še enkrat, jaz bi se zahvalil zlasti vsem častnim članom stranke Desus. Ti so prejeli priznanja zaradi svojega prispevka stranke, zato ker brez njih ne bi dosegli teh rezultatov. In enako velja za današnje člane stranke Desus in članico, ki bodo postali častni člani. Jaz se vam zahvaljujem za vaš prispevek, ampak ne samo vam, tudi vodstvu stranke, poslanski skupini, ministrom, evropskemu poslancu.
in pa seveda vsem članicam in članom stranke Desus, ker brez vas ni stranke Desus. Vi ste stranka Desus. Ne živi stranka Desus. Mejte se lepo. Gremo naprej na nove zmage. Tako me je predsednik Desusa iz srca in iskreno, tako Karel Prejavec. Ja, seveda je nam danes lepo, dobre volje smo in praznično razpoloženi, ampak mora biti pa je prav, da vam povemo tudi kakšno zgodbo, ki ni najbolj vesela. Zgodbo neke varovanke, nekega doma starostnikov. Napisala je in tudi pesnico nam bo sedaj prebrala državna sekretarka, gospa Mija Pukl. Lepo pozdravljeni. Na klopi pred domom Košitka sedi. V daljino uperja žalostne oči. V mislih se spomni na svojo dolino. S težavo prekaša srca bolečino. Vsi njeni spomini ostali so v prekrasni dolini. Od otroštva do poznih let, ko zrušil njen se je svet. Tam je vse življenje garala, sejala. Otrokom zibelko poslala. Se srečen dom sem ustvariti znala, dokler ji moža ni bolezen pregnala. Ostala je sama z zemljo in družino. Pred svetom tajila solze bolečino, z otroki delila ljubezen toplino. Iskala pozabo je v njegovem spominu. So otroci odrasli, se po svetu rašili, da tam se boljše in lepše živi. Le redko kdaj domov prišli so. Za staro mater ni časa bilo. A nekega dne je pismo prišlo. Poslabela si. Pusti nam dom in zemljo. Za tebe v zavodu bodo poskrbeli lepo. Veš, v naših hišah je še nam pretesno. Ni mogla verjeti, kar sporočili so jih. Njeni sinovi in ljubljena hči. Onemogla in bolna je od doma šla, a srce je pustila za vedno doma. Zanimiva zgodba, Mija Pukl je bila prijatelj državna sekretarka. Tako, dragi prijatelji, gospod predsednik Karel Rjavec, še enkrat se poprosim, da pridete tukaj na oder, da podelite članske oziroma članski izkaznici. Ja, skoraj. Ministru gospodu Antonu Peršaku in pa poslancu Petru Pilfanu. Preden dam besedo obema Pršaku in pa gospodu Vilfanu, najprej bi to povedal.
Zelo sem vesel, da je stopil v stranko gospod Peter Vilfan, legenda jugoslovanskega, slovenskega športa. Jaz mislim, da je to pomembna pridobitev, da bodo tudi športniki videli, da v stranki Desus imajo svoje mesto. Hvala, Peter, za to tvojo odločitev. Glede na to pa, da si navajen igrati z visokimi, ti pa moram reči, da so moja pričakovanja izredno visoka. Tone, Pršak, moj stari prijatelj, jaz vam moram zaupati, da že v letih 2006-2007 sva imela tovrstne pogovore, da bi se nam pridružil, pa še njegovi prijatelji, vendar nekak nismo našli takrat te skupne poti. Ampak mislim, da je Tone v tem času dozorel in je ugotovil, da vse poti vodijo v Desus. In jaz računam, da boš čim več svojih prijateljev prepričal, da ne se nam pridružijo. Vse mogoče je res boljše, če se najprej jaz zahvalim za, za to simpatično predstavitev in tudi za to, da sem dobil priložnost, da kot postanem član, da postanem minister za kulturo, kar sem seveda sprejel z občutka odgovornosti do kulture, ker mislim, da je to področje bilo, moram reči, po svojem osvojitvi nekoliko v ozadju in glede na pomen kulture za slovenstvo, za državo, za predstavljanje naše identitete v svetu, se mi je zdelo, da sem nekako dolžan poskusiti nekaj narediti. Jaz računam na podporo stranke, ko se bomo s tem spopadali v vladi, v parlamentu in upam, da bomo tudi na tem področju, tako kot ste že na mnogih področjih, tudi na tem področju skupaj premaknili. Tu bi končal, pa prepustil besedo gospodu Vilfanu, vsi se spominjamo, kakšen spreten igralec je on bil. In verjamem, da bo to uspešno uporabo tudi kot član in poslanec stranke. Hvala. Ja, najprej seveda en res lep pozdrav vsem tukaj danes prisotnim in pa zahvala seveda tudi predsedniku in vsem vam, da sva s Tonetom na tako svečan način danes prejela tile članske izkaznici. Jaz sem takrat, ko sem vstopil, ko sem postal pridobitev poslanske skupine Desus, rekel, da bom z včlanitvijo v stranko še malo počakal. To pa zato, ker sem hotel videti, kako bomo delovali, kako se bomo ujeli, kako se bomo razumeli, kako bomo sodelovali. In zdaj po skoraj enem letu, jaz moram reči, da kar se mene tiče, sem izjemno zadovoljen za vsem tem. In jaz samo upam, da podobno velja tudi za moje kolegice in kolege iz poslanke in poslanci iz poslanske skupine in seveda tudi za vse naše strokovne sodelavke in sodelavce, brez katerih seveda poslanske skupine preprosto ni. Jaz sem takrat tudi rekel, da je prvi datum, ko se bom učlanil, 29. juni 2017. To pa zato, ker bom takrat praznoval okroglo obletnico, tako, ki že sama po sebi napeljuje malo na to, da bi se učlanil Desus. Tisti prvi pogoj sive lase pa imam tako že 30 let. Jaz se vam torej zahvaljujem, da ste me sprejeli in sem prepričan, da bomo še dolga leta dobro delali in sodelovali. Tako je torej minister Anton Pršak in pa poslanec Peter Vilfan. Članarina je plačana. Takole sedaj bomo pa seveda podelili in sicer priznanja vsem tistim, ki so skozi dolgih 25 let bili tesno in drame
srcem pri Desusu. Tako da bom vsakega seveda imenoval, pridite na odr in gospod Karel Jamec vam bo podelil tole častno priznanje člana. Prvi gospod Rudolf Milan Čurin. Je član stranke Desus že kar 97. Bil je predsednik občinske organizacije Ormož, podpredsednik odbora Ptuj Ormož od leta 97, na naslednjih volitvah pa tudi izvoljen za predsednika pokrajinskega odbora Desus Ptuj Ormož. Del svojega življenja preživel na Koroškem, kjer se je aktivno vključeval v društveno in politično življenje in bil dolgoletni predsednik smučarskega kluba Črna na Koroškem, občinski svetnik občine Ravne na Koroškem ter predsednik krajevne skupnike Črna na Koroškem. Po vrnitvi v rodni Ormož pa tudi podžupan občine Ormož. Čestitke, Rudolf Milan Čurin. Magister Walter Dros je član Desusa že 13 let, trenutno pravila funkcijo predsednika mestne organizacije Desus Maribor, že 3 mandate pa je mestni svetnik mestne občine Maribor. 2 mandate je podpredsednik stranke, kot poznavalec socialnih razmer starejše populacije, je aktivno sodeloval pri pripravi strankinih stališč na področju razreševanja težav upokojencev, aktiven je bil tudi v komisiji, ki sodelovala pri oblikovanju zadnje pokojninske reforme. Odlikuje ga strpen, umirjen in trezen pristop, ob širokem strokovnem znanju pa so njegovi ključni vrednoti, premočrtnost in poštenost. Čestitke, magister Walter Dros. Marina Gerkeš Dugonik je članica Desusa že 18 let. Tako je ob upokojitve se je namreč članila društvo upokojencev in stranko Desus. Sodelovala je v občinskih in republiških organih, 2 mandata je bila podpredsednica stranke, 3-krat je bila izvoljena v občinski svet, od tega 2-krat s preferenčnim glasom. Njena prioriteta pa je že od nekaj skrb za sočloveka, zlasti za najšibkejše. Z veliko vztrajnosti je uspela ustanoviti 3 občinske odbore, kot podpredsednica stranke pa je program stranke zastopala tudi na nacionalni ravni. Sedaj sodeluje le še na nivoju lokalne skupnosti in je članica pokrajinskega odbora Desus Pomurje. Čestitke, Marija Gorkov. Stanislav Jenko je član stranke že od samega začetka. Bil je eden od ustanovitelj občinske organizacije Desus v Izoli ter tudi njeni predsednik. Svojim imenom, delom in pripadnostjo je so ustvarjal... Dan pred. Jaz smo na dan pred tega priznanja, dokler kaj napove. No. Prav lepo pozdravljam vse prisotne. Ne bom povedal vica, bom pa povedal eno stvar, ki je boleča. Pred 2 mesecami smo bili v Celju, gore v celjskem domu, smo imeli vaje pevske in smo le v jutru v 8 lahko šli v dom ostarelih na kavico, ker drugeje ni bilo. In sem tisto kavo htio plačati, oziroma 4 kave, on še nime drobejša, sem dal 10 evrov, kava, vse 4 kave so koštale nekaj čez 4 evre. Sem rekel, dobro, pa pustim to. Je rekel, če sta pa tak dobre, bom pa ene ženski, ki si ja nima zakaj kupiti, dal 5 kavec. In to je res bilo. Ko sem pa drugo jutro prišel, me je on počakal, je rekel, gospa, vas strašno prosi, prijte gor k njej, da vas vidi, da vas prepozna in da se vam zahvali za tisto kavico. Šel sem gor, opozoval sem to žensko, nepokretno, pa sem si mislil, bila blizu 90 let, pa sem si mislil, ljudi Bože, toliko je dala verjetno življenje skozi, zdaj pa nima, da bi si eno kavico skuhala oziroma kupila. Žalostno za Slovenijo, pa žalostno za našo domovino, da še taki ljudje obstajajo in trpijo, da se še ene kavice nima za kaj kupiti. To sem povedal na mestu vica.
Drugič bom pa povedal dva vica. Gospod Šina. Anton Kreševec, predsednik kadrovske komisije Desus in podpredsednik pokrajinskega odbora Desus Severna Primorska, je eden od ustanoviteljev občnega odbora Endorfina Vipava, ki je še vedno zelo aktiven in velja za zgled mlajšim generacijam. Že peti mandat je član občinskega sveta občine Ajdovščina, ki aktivno zastopa interese upokojencev ter razvoj podeželja. Je zaveden planinec, aktiven pa je tudi v veteranski organizaciji. Kljub neračunskim letom, v kratkem namreč praznuje okrog jubilej, je še vedno aktiven udeleženec pohoda veteranov iz Vipavske doline preko Tolminskih hribov na Triglav. Iskrene čestitke, Anton Kreševec. Hvala lepa, hvala lepa za lep aplavz. Veste, lepo je videti moje kolege pred mano, ki so dobili že priznanje, pa še trije so tam, ki ga bojo dobili. Mislim, da so si ga vsi zaslužili, za sebe bom rekel bo tako. Nosil ga bom s ponosom, vendar se zavedam, da ni moj samo, kajti brez vas tudi priznanja in tudi moje karijere ne bi bilo. Zato lepa hvala za to čast in seveda tako naprej in bodite mladi, jaz sem še mlad. Hvala lepa. Je član Desusa že 18 let. Danes je že drugi mandat predsednik pokrajinskega odbora Desus Gorenjska ter član kadrovske komisije pri stranki Desus. Vedno se je zavzemal za pravice delavcev, socialno šibkih in upokojencev ter podarjal osnovne principe stranke, torej skrb za pravice iz pokojninskega, invalidskega in zdravstvenega zavarovanja. Oblikuje poštenost, delovnost, trajnost, posluh za sočloveka, predvsem pa socialni čut. Marija Vojinović je ustanovna članica stranke Desus v Dravogradu. Aktivno je sodelovala pri grajenju naše mreže lokalnih odborov na Koroškem. Z veseljem in vso odgovornostjo je opravljala različne funkcije na lokalni ravni. Vse kritike je svoje zagnanostjo, prizadevnostjo in strokovnostjo postala stebr delovanja stranke v Dravogradu. Je tudi pesnica, po upokojitvi je izdala svoj literarni prvenec z naslovom Šmarnice. V letu 2007 pa je v samozaložbi izdala tudi drugo knjigo z naslovom Nazaj v prihodnost. Iskrene čestitke, Marija Vojinović. In še eden je, Željko Železnik, je član Desusa že od leta 1993. Njegovo pot zaznamuje tesno sodelovanje z društvi upokojencev in njegovim prizadevanjem za uresničevanje pravic upokojencev. Z namenom, da bi bil glas upokojencev slišan tudi na političnem prizorišču, je aktivno sodeloval pri ustanovitvi Desusa na območju Ljubljane. Je član mestnega odbora Desus od leta 2014, pa vodi četrti odbor Desusa Ljubljana Šentvid. Poznavanje finančnega in ekonomskega področja sta mu omogočala uspešno delovanje na nadzornem odboru mestne občine Ljubljana v letih 1998 do 2006. Svojim vzgledom in delovanjem je bistveno prispeval k razvoju in ugledu Desusa ter njegove uveljavitvi in prepoznavnosti ne samo na območju Ljubljane, ampak tudi širše. Iskrene čestitke Željko Železnik. Tako sedaj bi pa bilo prav, da bi se vsi, da naredite na gasilsko fotko, ampak še prej v imenu vseh teh vas junakov seveda Desusa zahvala, prosim. Spoštovani gospod predsednik, organi Desusa in vsi prisotni, v imenu današnjih nagrajencev vam sporočam, da ta odlikovanja sprejemamo z velikim spoštovanjem. Ves čas smo šli z dušo v potrebah upokojencev in tako je treba tudi naprej.
Jaz bi nas spomnila, da je danes jutri gospod predsednik na radiju povedal dve stvari. Smo socialna stranka in takšna tudi moramo ostati. Smo povezovalna vsemi tistimi strankami, ki imajo socialni čut, razen takrat, ko gre za kapital. Mi smo za pravično delitev. Še enkrat najlepša hvala in lep popoldan. Tako se ne pa prosim vse vas, da se postavite, takole bi naredili eno gasilsko fotografijo, ne? Tu sprede, tu sprede. Vse ostale pa se vrna prosim, da se pridružijo k svojim pokrajinam, uživajo. Mi bomo se vrna vse prišli, še bomo vam kakšno povedali, predvsem pridejo čestitke vsega sveta za Karla Erjavca, tudi te morate slišati. Ampak sedaj pa to je bil tisti prvi uradni del. Predjet je mislim te na mizi in želim vam takoj na začetku seveda en dober tek. Pa prireditva, ne? Taka, ne? Ja, to je taka. Žlahtna stranka. Žlaht je sam prost, da bi se malo tako proti soncem. Tako, ja. Imate zvesto žlahtstvo. Zato se me bojijo. Torej, kako zdaj poteka? Ste kaj v kontaktih z nemškim diplomatom? Kaj se dogaja pri reševanju gospoda Križnarja? No, mi ves čas spremljamo, kaj se dogaja, sicer preko nemškega diplomata. Za nas je zlasti pomembno, da je v dobrem stanju in da so razmere zadovoljive. Vse bi si pa želeli, da se ta zadeva čim prej uredi, tako da upamo in smo optimistični, da se bo zadeva uspešno rešila. Ste kaj tudi sami zunanje ministrstvo v kontaktu konkretno z zapori ali pa ne vem, z oblastmi tam, česa je sploh obtožen, ne vem, veste to? Poglejte, mi smo ves čas v kontaktu z nemškimi predstavniki ambasade, ker pa Slovenija tam nima svoje ambasade, tako da preko njih dobivamo vse informacije. Problem je, da ne bi fotografiral določene stvari in da ni imel dovoljenja za bivanje v tej državi. Vendar jaz sem optimist, menim, da ne gre za take prekrške, ki bi lahko situacijo zaustrile. Da bi koga poslali tja? Poglejte, zaenkrat ne moramo teh stvarih javno govoriti, ampak bodite prepričani, da bomo postorili vse, da naš Tomo Križnar čim prej pride iz pripora. Ima Tomo kakšen status slovenske države in to nenehno ponavljanje, da so razmere zadovoljive, vemo v kakšno zaporu je, tam razmere niso zadovoljive. No, poglejte, gotovo razmere niso take kot v slovenskih zaporih, vendar nam je zlasti pomembno, da ne trpi kakšnih kršitev človekovih pravic, kot je slabo ravnanje,
ali pa da bi bili pogoji bivanja takšni, ki bi pomenile kršitve človekovih pravic. Gotovo pa standard ni takšen, kot ga poznamo tukaj v Evropi. Mi bomo storili vse, da čim prej rešimo to zadevo in tudi, če bo potrebno, bomo seveda tudi poslali ustrezno osebo, ki bi lahko pripomogla, da se ta problem čim prej reši. Je pa Tomo brez predstavništva, ni predstavnik ničesar dol, nima zaščite države, kot bi se rekel. Poglejte, on je tam kot državljan Republike Slovenije in mi mu nudimo vso nujno konzularno pomoč, ki jo pripada vsakemu državljanu. Hvala lepa. Lep dan. Omilili svoje izjave, kritičnost do vlade, danes ste spet nekako malo bolj kritično stopili do delovanja vlade. Kaj lahko pričakujemo v prihodnje? Je konformizma konec, boste zaostrovali pogoje, kar se tiče usklajevanja pokojnin? No, kar se tiče spoštovanja koalicijske pogodbe, mi bomo pri tem vedno ustrajali. Tudi, kar se tiče izredne uskladitve 0,4%, ustrajamo in moram reči, da že 3. junija imamo koalicijski sestanek na to temo. Jaz sem prepričan, da do letnih dopustov bo ta uskladitev pokojnin izvršena. Danes sem bil zelo kritičen zlasti nad razmerami v državi, ko ni nobene odgovornosti prave. Vso odgovornost se želi nalagati politiki, vemo, da pa v ozadju imamo močne centre moči. Zato tudi, na primer, nihče ne odgovarja za bančno luknjo. Pričakoval bi, da bi kakšen bankir že bil sprocesiran. Ne nazadnje smo dali v banke 3,6 milijard evrov. Tudi vidimo, s kakšnimi težavami se soočamo, ko gre za gradno drugega tira, vrsto različnih interesov. Jaz upam, da bo vlada zadosti močna, da bomo ta projekt izpeljali, ker je tudi ključen za nadaljni razvoj Slovenije. Enako lahko ugotavljamo v zdravstvu, popoln nered, kaotične razmere in tukaj pričakujem tudi od ministrice za zdravje, da bo pohitela z reformo, ki naj bi zlasti uredila razmere v zdravstvu. Bi pa še enkrat zelo jasno povedal, kar se pa tiče pokojninske reforme, ki naj bi se zgodila že v letu 2017, ta se ne bo zgodila, oziroma če se bo zgodila, se bo brez stranke Desus. Pa še vprašanje kot za zunanjega ministra. Torej, kakšen je razvoj dogodkov v zvezi s Tomo Križnerjem, kaj dela zunanje ministrstvo, kakšni navezi ste, kako bomo pomagali? Glede na to, da mi nimamo ambasade, smo zaprosili za pomoč nemško ambasado in nemški diplomat spremlja celotno dogajanje v zvezi s Tomom Križnerjem. Mi bomo storili vse, da ga pa čim prej izpustijo iz pripora. Očita se mu nedovoljene gibanje na tem ozemlju in pa nekatere sporne fotografije. Jaz upam, da bomo to zadevo čim prej rešili. Bomo pa se uporabili vse možne inštrumente, da pride čim prej do rešitve. Prav to, kakšni so ti inštrumenti, kakšen je protokol o takšnih zadevah? Poglejte, v tem trenutku v našem imenu rešuje zadevo nemški diplomat, če se bo pa pokazala potreba, da moramo napotiti slovenskega diplomata, bomo pa to tudi storili. Vendar to je tudi stvar ocene, kako pričakujemo razplet tega dogodka. Kakšno pogajalsko stališče imate lahko, se pravi, s čim lahko barantate, verjetno do Križnerja najverjetneje potem izgnali iz države in mu bo vrnito? No, vsaka država ima pravico, da izžene osebo, ki ni njihov
državljan. V tem primeru seveda bi to bila tudi ena od možnosti, ker najslabša rešitev je, da bi ga zadržali v priporu in da bi celo prišlo do kakšnega daljšega sodnega procesa. Vendar mi ocenujemo, da razlogi, zaradi katerih je priprt, niso take narave, da ne bi omogočile hitro rešitev. Super, mi še sami kaj dodati.